Lukas, nije slobodno. Hej, ne postojiti na jednoči. Čak se pa ti E, ne bih mi ti skazati. Tu bih izdavio. Daši, možda da spomniš mikrofon, pa da to mi dođe da malo... Ja mislim da ne. Za nami je obdobje 3 dni, vendar tisto, kar najbolj pričakujete, bo podal najprej informacijo predstavnik zdravstva, gospod, ki jih je sprejel in prosim predstavnika medicinske nujne pomoči, da poda izjavo. A lahko jaz sam nekaj, vsem nam boste vlajšal, če se vsak najprej predstav, pove ime, priimek, pa katero inštitucijo prijatelj. Hvala. Sem Zlatko Pogorilič, zdravnik iz zdravstvenega doma. Sekam se trenutno v urgentni medicini. Ko po pregledu vseh udeleženih v tem dogodku, od vodičev do teh turistov, ugotavljam, da so vsi to reševanje, ta stresni dogodek prenesli zelo dobro. Fizičnih zdravstvenih težav praktično nimajo nič. Psihološko so jim vodiči nudili izjemno pomoč, tista povezava tudi med temi reševalci in potapljači, kateri so jih oskrbovali, jim je bila zelo pomembna. Tako da ocenjujem, da niti eden od njih ne potrebuje trenutno hospitalnega zdravljenja, bolnišničnega. Odpeljane bodo od strani civilne zaščite zaradi dolgotrajne izpostavljenosti stresu na dom. Zato bo poskrbela logistično civilna zaščita in psihološko podporo, če jo bodo rabili, so opravili so pregled tudi danes, ampak če jo bodo nadalje rabili, jim bo ponudena, tako da mislim, da je zelo srečen in uspešen dogodek. Približno 9:30, okrog 12:30 so bila s kolegom tukaj in potem smo čakali, da so prišli udeleženi iz jame. Opravila so kratek razgovor z njima. Na srečo so vsi v dobrem psihičnem stanju, ne potrebujejo neke dodatne psihološke pomoči. Prav tako jo ne potrebujejo reševalci oziroma, če jo bodo potrebovali, potem nas bodo ponovno aktivirali. Zaenkrat so pa vsi dobro in smo vsi zadovoljni, da je tako, kot se je. Thank you.